Marty Sherman has born in here! Ječe pod zemljo in če bo deževalo, bo tvoja hči na suhem. Če dovolite, te zvabijo med sebo po tebi. Ronja! Prihajam, če prihajam! Ronja, priti nazaj! Prihajam! Ronja! Tudi brez tega! Sicer pa, hočem umreti umazan. Stara vreča kosti. Lili, pred bo jutri zjutraj prvič. Prda! Kaj je, Borkov sinček? Kdaj greš nazaj k svojemu očetu, a? Ronja! A veš, kako težko je gledati nekoga, ki tako zelo trpi? Pašnik, to za gost, očitno je nevarno. Matisovi trdnjavi. A da bom služil Matisovih razbojnikov? Pik! Boj divjih zveri! Bog! Ona gre vse skupaj pipi na koleno, pa jaz tega ne bom dovolil! Čo? Bo kaj slušal?